Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema – dvojna kriza evrointegracij. Okay, hvala, lepo pozdravljen še z moje strani. Se moram dvakrat opravičiti. Kot ste verjetno opazili, predavanje malo štrljive in glede na temo letnika. To je zato, ker nam je prvo odpovedala predavateljica in potem še rezervni predavatelj ni mogel, tako da sem rezerve. Ni čisto tuja, ne gre za neko mikroštudijo, študijo nekega posamičnega primera, fleksibilizacije in odziva na fleksibilizacijo delovnih razmer. Drugo opravičilo pa velja temu, da sem to prilagodil v bistvu z nekega članka, tako da je malo akademicistično. Vse skupaj. Torej, za splošen kontekst, iz katerega se shvala, zakaj ta problem relevanten, je zaradi sprememb dela, ne samo novičarskega dela, gre za neke splošne trende prekarizacije, manjšanja delovskih pravic, ki pa je novinarstvo verjetno toliko bolj opazen, po eni strani, ker je trend relativno močen in kot drugo, ker novinarji prehajajo oziroma novičarski delavci prehajajo iz nekega relativno dobrega statusa profesionalcev z relativno varnimi zaposlitvami, vplivom na institucionalno odločanje in tako dalje, ne pa ta status prekernih, nizkoplačanih, nesigurnih delavcev. Tako da številne študije ugotavljajo normalizacijo raznih freelance, neformalnih, drugače nestalnih delovnih razmer v medijskih organizacijah v celotnem razvitem svetu. International Federation of Journalists, to je koalicija oziroma konfederacija novinarskih sindikatov, ne govori o atipičnem delu, ki je razširjeno predvsem med novinci in tistimi, ki vstopajo v novičarsko industrijo in mislim, da ugotavljajo, da je že približno tretjina njihovih članov neke vrste prekernih delavcev. Na drugi strani, med sami delavci se povečuje nezadovoljstvo z delom, občutek izgorelosti, številni izražajo namero zapustiti to industrijo in hkrati se zmanjšuje članstvo v sindikatih. Že pred krizo, s krizo se je povečal ta trend množičnih odpuščanj. Kot omenjeno, sindikati imajo nekak težave se prilagoditi na situacijo in prinesti kakšne spremembe, tako da se položaj delavcev individualizira, upada solidarnost, in nekako nastopijo težave v kolektivnem boju, pri organizaciji kolektivnega boja. Te stare organizacije se niso bile zmožne prilagoditi na novo situacijo, nove se niso pojavile in zato opažamo nek trend upadanja delovskih pravic. Znotraj študij novinarstva je ta perspektiva novinarja kot delavca bila dolgo časa skoraj popolnoma zanemarjena. Fokus je bil predvsem na elitah ali pa na medijskih organizacijah kot celoti, na načinu poročanja odgovornosti do javnosti in tako dalje. Zelo redko so pa bile obravnavane kot prostor dela in kot prostor konflikta med delom in managementom ali pa delom in kapitalom.
Zdaj v zadnjih časih, tudi zaradi teh trendov, ne, se ta pojav spreminja, ne, tudi ta perspektiva, ne, novinarja kot delavca z tem pojmom news workerja, dobiva več pozornosti. In drug fokus, torej zgodovinski, ne, ideja profesionalizma, ki dosti krat ni bila problematizirana, pa vzeta kot samoumevno, ne, v zgodovinski perspektivi se izkaže, da ni bil to, ni nastala v bistvu skozi delavski boj kot zahteva delavca, pa zgolj kot zahteva delavca, ampak so lastniki zelo aktivno spodbujali to idejo. Ne, v tem procesu profesionalizacije so delavci sicer dobili neke pravice, ne, višji status in tako dalje, ampak kar so si lastniki od tega obetali, je bila seveda, da bi s tem pomirili nek kolektivni delavski boj, kar je relativno dobro uspelo, ne, zdaj za temi trendi pa ta status profesionalizma nekako izgine, ne, predvsem pri mladih delavcih. Zato zanimivo opazovati to situacijo. Na raziskavi so izhajale predvsem iz dela Michaela Burrowa, njegove knjige Manufacturing Consent. On je opazoval tovarno, dost klasično, tovarno v Združenih državah, za to knjigo tam nekje konca 70-ih in slučajno naletel še na zapiske nekoga drugega, ne, ki je to tovarno opazoval konc 40-ih, kar ima mogoče, da je primerjal, ne, da to spremembo delovnega procesa. Ne, kar je opazil predvsem, je, da se je zgodil nek premik od discipline k pristanku na delovnem mestu. Ne, v 40-ih je bila to taka res fordistična, tayloristična tovarna, ne, strogo disciplino, jasnimi pravili, ne, vse je bilo nadzorovano, ljudje so hodili, ti inženirji so hodili za štoparcami in merili čas, ne, za vsak gib in tako dalje, ne, kar se je potem razlika do 70-ih, ki se je zgodila, je, da je ta disciplina se dosti bolj zmanjšala, ne, delavci so dobili dosti več svobode, ni bilo več toliko neposrednega nadzora, bile so, recimo to, da so delavci sami nekako fiksirali norme, je bilo tolerirano ali pa celo spodbujano strani predvsem nižjega menedžmenta. Tako da Burrow je, ko pogleda, ne, te raziskave, ne, kot, predvsem, ki so izhali iz teh ugotovitev v te hoton tovarne, nekaj so opazili, da delavci nekako se organizirajo, da regulirajo norme, ne, sankcionirajo tiste, ki jih nabijajo in tako dalje. Ne, Burrow je ugotavljal, da to niti ni zgolj, ne, ta svoboda, ki se delavci izborijo, ni zgolj v interesu delavcev, ampak nekrati tolerirana pa celo spodbujana strani menedžmenta, ker dejansko po eni strani lahko poveča produktivnost in po drugi strani delavci s tem, ko pridobijo to svobodo, naenkrat postanejo bolj upleteni v delovni proces. In Burrow govori o igranju igre. Torej pravila igre, ki so prej bila strogo za disciplino uveljavljena od zgoraj, ne, sedaj postanejo bolj stvar pogajanja, ne, med delavci in managementom, ampak zaradi tega, ker delavci dobijo to neko relativno omejen vpliv na pravile igre, se hkrati identificirajo z igro. Recimo Burrow je opazil, da je ključen določevalec statusa v hierarhiji znotraj tovarne, kjer je delal produktivnost. Ne, torej, delavci so se igrali igro, ne, koliko kosov recimo lahko izdelajo na svojem stroju. Ne. Sveta igra je bila strogo regulirana, ne, to je moglo biti narejeno tako, da niso poviševali norme, ne, da management ni opazil, ampak moral si pa dokazati, da si zmožen nabiti ne vem koliko kosov čez normo, da si pridobil nek status znotraj te neformalne hierarhije. No, da so se delavci začeli identificirati v bistvu z to vlogo, ki jim je določena v produkcijskem procesu, z
produktivnostjo. Ne fokusira se na delovni proces, ki ga razume kot govori o relativni avtonomiji. Njega zanima ravno delovni proces kot tista sfera reprodukcije kapitalističnih odnosov. Njegova ideja je, da te ideje, ki prihajajo od zunaj, niti niso tako bistvene, da določajo to, recimo, kdo se bo upiral na delovno mesto, kdo bo nabijal norme in tako dalje, ampak je bistveno, kako je sam delovni proces organiziran in ravno ta organizacija, to igranje igre, kot on pravi, je zanj nek ključen element, ki proizvaja ta pristanek delavcev na te širše odnose eksploatacije. Dva ključna elementa, recimo, ki jih opazi pri teh spremembah, je prvo interni trg delovne sile, na kar opazi v tem podjetju, da se, če je prej podjetje, recimo, ko se je odprlo neko delovno mesto, najprej šlo na trg delovne sile, se sedaj vzpostavil nek interni trg delovne sile, torej da je podjetje bilo bolj usmerjeno na to, da je znotraj samega sebe iskalo ljudi, ki bi lahko zapolnili to delovno mesto, kar jim je po eni strani management omogočilo, da razprši konflikte, tako da recimo premešča delavce in skozi to napredovanje imajo delavci neko kariero in so tudi zaradi tega bolj nagnjeni k temu, da se identificirajo z interese delodajalca. In druga je interna država, kot on reče, tu opazuje predvsem sindikat. Interna država, za njega so vse organizacije, mehanizmi nekaj kolektivnega pogajanja in reševanja sporov. In tu paža, da vsak v tem njegovem primeru sindikat deloval predvsem tako, da je individualiziral konflikte. Kar je opazil na sestankih je, da vedno, ko je nastopil kakva pritožba, ki je bila bolj kolektivne narave, je sindikalnih zaupnik ustrajal na tem, da se to mora individualizirati. Ok, ampak ne vredno se razumem, imate vsi probleme, ampak jaz rabim individualno pritožbo, individualni problem, da se lahko odzovem. In s tem je v bistvu sindikat premeščal konflikt od produkcijskega procesa, tam, kjer je lahko zelo destruktivno, ima potencial, da zaustavi produkcijski proces nekam drugam, v nek individualiziran kontekst pogajanj, kjer te nevarnosti ni. No, zdaj zaradi te situacije, ko se nasplošno, ta borova raziskava je pač študija primera, ne gre kar posploševati na celotno situacijo, ampak mislim, da so neke pomembne ugotovitve, ki imajo tudi dosti širšo relevantnost onkraj zgolj tega izoliranega primera. Znamo situacijo, ko se pojavlja obratni trend, ne zgolj v novinarstvu, ampak splošno, ko se poskuša delavce potisniti nazaj na eksterni trg delovne sile, se jih izloča iz odločevalskih procesov in tako dalje. In naj zanimajo, kakšni so mehanizmi recimo tega proizvajanja pristanka v tem kontekstu. Zakaj novičarski delavci pristajajo na normalizacijo prekarnega dela, kakšna je vloga sindikata v tem in potem, kako se te spremembe odražajo v samo percepciji novičarskih delavcev in seveda nekakšne so možnosti, potencijali ali pa že prakse upora. Zato so si izbrali študijo primera Radio Slovenija, kar mogoče malo nerelevantno na komercialnih medijih seveda bi opazili dost bolj ekstremne prakse. Ampak tudi na javnem servisu se uvajajo te menedžerske prakse, širi se prekerne zaposlitve in tako dalje. In primer je tudi relevant, ker so, mislim, da marca ravno takrat uvedli varčevalne ukrepe, so izgubili del sredstev in so to breme prenesli predvsem na prekerne delavce.
Napravili so opazovanje z udeležbo. Igor je bil dva tedna na dveh, na vsaki od teh dveh redakcij dva tedna sodeloval. Na informativni redakciji Vala 202 in na Diro. Dir je ta dnevno informativna redakcija, oni pripravljajo te novice za vse tri programe, te jutranje kronike in podobno. In upravljajo se še potem poglobljene intervjuje z delavci obeh redakcij. Za te dve redakcije so zanimive, ne? Ker pa na Diro je delo bolj precej standardizirano, gre v glavnem za, ne za čisto copy-paste novinarstvo, ampak v glavnem ne, pridobivajo novice od agencij tujih portalov in jih potem predelajo recimo v radijsko obliko, ne, kar ni zdaj čisti copy-paste, ker zahteva kar nekaj dela, ne, znanja, da je zadeva primerna za na radio, ampak vseeno je delo manj kreativno, med intervjujami delavci so zaznala niže zadovoljstvo z delom. Imajo pa za razliko, ne, od tistih, ki delajo na Valu, plačen letni dopust, ne, čeprav so prekerci, torej glavno delajo na kakle avtorske in podobno, ampak so dogovoreni tako, da imajo enako kot redno zaposleni plačen letni dopust, vendar ne bolniške in porodniške. Na Valu je na drugi strani delo bolj kreativno pripravljajo, imajo tudi več svobode pri delu, so lahko bolj kreativni, pripravljajo kakaj bolj analitične oddaje, ne, zaradi tega so tudi svojim delom više bolj zadovoljni in predstavlja nek intelektualni odziv, ampak na drugi strani, nekot so trdili, se včasih čutijo izgorele, ne morejo prav ločiti zasebnega življenja in dela, težko se odklopijo od dela, ne, se pogosto čutijo preobremenjene in oni tudi nimajo plačenega letnega dopusta, ne, vsega ostalega, ne, bolniške, porodniške in tako dalje, seveda tudi ne. Zanimivo je zdaj ta njihov položaj. Hkrati so, v bistvu formalno so na eksternem trgu delovne sile, ne, prek avtorske pogodbe prodajajo svoje članke RTV-jo, ampak de facto, ne, po drugi strani so zelo močno integrirani na interni trg delovne sile. Ne, to na način seveda, ki ustvarja zelo močno asimetrijo moči med njimi in organizacijo. Torej, organizirane so v neki obliki odnosa mojster vajenec z starejšimi kolegi, ne, to delo, ki zahteva dolgo izobraževanje, ne, in neko spoznavanje teh neformalnih pravil organizacije in zelo malo je v bistvu eksplicitnih pravil, ampak nekih eksplicitnih jasnih korakov napredovanja. Ne, obstaja en korak, ne, oni morajo praviti to govorno šolo, da lahko gre v eter in to pomeni nek napredek, tudi više plačo in tako dalje, več lahko počnejo, več dela, opravljajo, nekako pomeni tudi više plačo, ampak onkraj tega pa so stvari glavno regulirane z nekimi neformalnimi normami, obstajajo tudi neke relativno jasne, ampak neke eksplicitno izražene hierarhije oddajanje. Ve se približno, katera oddaja je bolj relevantna, pomembnejša, katera manj, ne, in kdo dobi, kdo lahko seveda dela na te pomembnejše in kdo na manj pomembni oddaji. Ne, po eni strani od njih se zahteva, da so na delovnem mestu, ne, da se obnašajo kot, da bi bili zaposleni, morajo biti na voljo, ni zaželeno, da bi enostavno, ne vem, za en teden odšli, brez da bi se to prej dogovorili. Ne, po drugi strani pa lahko organizacija zelo enostavno regulira stroške s tem, da jim recimo, kot so to storili v začetku poletja, omeji število ur, ki jih lahko na mesec delajo, ali pa jim reče, da morajo vzeti neplačen dopust, kot se je zgodilo takrat med olimpijskimi igrami. Ne, tako kot ena, mislim, da je respondentka, ne, reka, da so, on je neka abstraktna masa,
variabilni strošek tu. Dejansko je zagotovljena neka lojalnost institucij. Mislim, da nihče od respondentov in respondent ni izrazil. Torej, govor je bilo o konkretnem nezadovoljstvu glede situacije, ampak vseeno je bilo zaznati neko zelo visoko lojalnost institucije. Ne? Da je to, kar tu počnejo, pomembno, nekaj se je zaražalo predvsem v njihovem odnosu do komercialnih radijskih postaj, ki je v glavnem bil zelo, zelo negativen. Nekateri so rekli, da pač ne more, ne bi se videli tam, ne bi mogli delati, ne? Da tisto je slabo. Ne? Da to, kar tu počnejo, je nekaj, v čem se vidijo. In s tem v bistvu institucija si prihrani stroške izobraževanja novih delavcev. Nekaj rečeno delo zahteva kar dolgo izobraževanje, da so ga zmožni upravljati. Ta govorna šola, že samo to traja eno leto. In ti prekerci so potem lahko dani na stand-by. Ko se jih ne potrebuje, se jim omeji delo ali pa se jih prisilje, da grejo na dopust, ampak organizacija se lahko zanaša na to, da bojo na voljo, ko jih potrebuje in sistem prihranijo stroške, da bi morali spet izobraževati novega delavca. Njihov status je tudi zelo močno individualiziran in pravni, na način, katerega delajo se prek študenta, avtorskih, in tako dalje, kar se tiče delovnih pogojev, količine dela in te stvari v glavnem regulira ta neformalna pravila in odnosi znotraj uredništva. To, kar se tega tiče, je zelo malo nekih eksplicitnih pravil, nekaj prav zapisanih, ampak gre za to, da se naučijo teh pravil skozi to socializacijo in tudi potem seveda med uredništvi so velike razlike in uredništva v bistvu funkcionirajo relativno zaprte enote. Vse te stvari, kar se tiče statusa delovnih pogojev, količine dela, se v glavnem urejajo v uredništvih v tem odnosu, kot sem rekel, mojster vajenec z starejšimi kolegi, z uredniki. Obstaja to neko neformalno napredovanje v tej hierarhiji in nek up, da mogoče nekoč ne pride do redne zaposlitve, čeprav neke obljube, torej nihče od respondentov ni dobil, da se bo to dejansko zgodilo. Tako eden od njih je rekel, primerjam svoje delo za delom ljudi, ki so stari podobno kot jaz, bodo v podobnem času končali študij in računam, da v tistih letih nas ne bo ful, ki bi iskali zaposlitev in če že, bi jo jaz dobil, če bi se moral odločiti med temi tremi ali pa dvema kandidatoma. Ta je imel tudi štipendijo RTV-ja, kar me tudi daja nek znak, da verjetno so zainteresirani, ampak tudi nekega eksplicitnega obljube pa pogovora o tem tudi ni bilo. Nastane neka situacija, kjer se ti prekerni delavci v bistvu že obnašajo kot redno zaposleni zaradi te možnosti redne zaposlitve, se nekako identificirajo z tem položajem, gledajo na svoj status kot na neko vajeništvo, nek permanentni status in se potem tudi skladno z tem obnašajo. Kar se tiče interne države, ne so ugotovila, da zelo malo funkcij, ki jih je pri svoji raziskavi prepoznal Borovoj, dejansko upravlja sindikat, predvsem kar se tiče prekernih delavcev. Obstaja sicer neka sekcija pogodbenih sodelavcev pri sindikatu, ampak intervjuvanci nimajo nobenih informacij o tem. Njihov pogled je nekako načelno za, se vredo, da obstaja sindikat, ampak nihče v bistvu ni imel kontakta z njimi in tisti, ki so imeli kontakt, so bile izkušnje bolj negativne. In prevladujoč pogled je bil, pa enostavno ta pogled nase, kot na marginalne nekje druge, kot vajence, niže v hierarhiji,
in na sindikat, ko, v bistvu nekaj za, predvsem za redno zaposlene, ne za njih. Ne. Tako da niso, oni niso videli, v bistvu, kako bi sindikat lahko uresničeval njihove interese. Po drugi strani se zdi, da tudi sindikat nikoli ni pristopil do njih in se v bistvu ni prilagodil na te nove oblike dela. Kar se dejansko dogaja je, da če imajo kako težavo ali vprašanja o zaposlitvi, pa če se pogajajo o zaposlitvi, delovnih pogojih in tako dalje, se obračajo na starejše kolege, ne, predvsem na urednike. Ne, tako, en respondent pravi, ne, na vprašanje, ali se kdaj obrne na sindikat s kakšno težavo, ne pravi nekaj, načelno so v bistvu vse, se on osebno rešili znotraj, ne, torej, znotraj uredništva. Na te situaciji urednik igra neko hibridno vlogo, ne, deloma kot urednik, ne, ker se ukvarja z vsebino, deloma pa kot menedžer, ne, ki se ukvarja za temi stvarmi, zaposlitvami in tako dalje. In ta funkcija menedžerja seveda postaja pomembnejša, više kot je urednik. Ne? Torej pri recimo urednikih oddaje ta funkcija predvsem uredniška, ne? So skoraj celoti uredniki, ne? Se ukvarjajo z vsebino. Ne, ko pa pridemo recimo do odgovornega urednika Vala 202, torej programa Vala 202, ne, pravi eno respondentov, kaj je funkcija tega urednika, ne? Zelo menedžerska, birokratska in deloma vsebinska. Ne, in ukvarja se, ne, pa, kaj je njegovo delo, papirologija, kadrovska politika, nadzor oziroma preverjanje poročil o delu, da jih odkljuka, nagrajevanje in tako naprej, podpisovanje pogodb z zunanjimi partnerji, če so kakšni. To funkcijo, ki jo je Brvoj tam opazil pri sindikatu, tu v bistvu celoti prevzemajo uredniki v tej funkciji menedžerja, na sindikat pa z temi prekerci praktično nima stika in tudi oni ne z njim in ne informacije o njem. Zdaj ta situacija proizvaja seveda kar nekaj nezadovoljstva. Ne? In pa nisem tu bil pri večini, recimo respondentov nek kritičen pogled na širše družbene okoliščine. Respondentka je rekla, da bi bilo treba razmišljati o kakšnih bolj revolucionarnih potezah, ne, in potem, da so ti protesti, ne, miroljubni protesti, ne, v bistvu ponižujoči, da bi bilo treba nekam dalj iti. Ne, po drugi strani obstaja nek potencial za solidarnost in boj v prihodnosti, ne, identifikacija z ostalimi prekerci, ne, tako ten respondent pravi, ne, da gre za stvari, ki se dogajajo povsod, v končni fazi za krizo obstoječega sistema in niso samo novinarji oziroma nismo samo novinarji prekerci, ampak praktično vsi mladi izobraženci. Kritičen pogled, ko gre za splošno družbeno situacijo, vse kakor obstaja. Ne, in se nanaša tudi na njihovo družbeno vlogo. Neko teden pravi, da je najslabše, kar lahko naredimo, da se držimo teh starih dobrih pravil objektivnosti in uravnoteženosti. Ne, tudi, ko reflektirajo vlogo RTV in kako RTV ravna so kritični do tega. Ne, bi želeli bolj neko analitično, kritično poročanje. Ne? Edno njih rekel, ne, da je ta medij precej mainstreamovski ignorira tudi zelo pomembne teme. Ne, ampak, ne, po drugi strani, ne, med tem, ko so v tem abstraktnem smislu, neko vprašanje splošnih družbenih okoliščin, zelo kritični, ne, potem, ko pride do praktičnih korakov, kako to uresničiti, mislim, da so bili vsi, prav vsi respondenti, ne, izjemno fatalistični, ne vidijo nobene konkretne možnosti
kako bi to izvedli, kako bi se lahko organizirali, ne, kaj bi bilo treba storiti. In kot pravi tu ena respondentka, eno vprašanje, ali bi se moral sindikalni boj zaostriti, kaj bi pomagalo, če bi se zaostril v situaciji, ko ni nobene odzivnosti strani ljudi, oziroma praktično, ko je odzivnost zelo majhna, tudi znotraj RTV-ja je tako kot v družbi, bolj kot ne zbor atomiziranih posameznikov oziroma zbir, ne pa pač kakšna povezana skupina. Ne? Tako da ta individualizacija tu deluje, ne? Delno mogoče kot izgovor, ampak tudi odraža realno situacijo, ne? Te zelo individualizirane situacije, ki vsaj otežuje nek kolektivni boj. Ne, teda, za zaključek, v bistvu gre za neko zgodovinsko regresijo, ki ustvarja neko hibridno obliko. Ne. Deloma še vedno ostaja pristanek, ampak ne se povečuje disciplina, ne, ko so delavci potisneni na eksterni trg delovne sile, ne, hkrati pa se še v bistvu osmišljajo sami sebe, in delujejo še nekako po starih vzorcih. Ne. To, kot sem govoril, da se v bistvu, ko delujejo, se v bistvu identificirajo z redno zaposlenimi, kot da bi že bili v upanju, da nekoč pač pride do tega in nekrati neke organizacijske oblike boja niso prilagojene novi situaciji. Ne. Sindikat se ni prilagodil novi situaciji, ni znal mobilizirati, organizirati prekernih delavcev, ne, da tu nastaja neka luknja, ne, vedno večji je prepad med vrednotami in realnostjo, recimo, ne, to nezadovoljstvo nad situacijo narašča. Ne, in zaradi tega bi rekel, ne, da gre za neko začasno stanje, ko bo treba, je skoraj nujen nek preporod kolektivnega boja, ne, zdaj oblikovanje nekih novih organizacij, ne samo organizacija tega dela, ali pa sprememba starih organizacij, ki se bo zmožna prilagoditi na novo situacijo. Vsekakor pa gre za neko prehodno stanje do, upam, da socializma, seveda. Tako da, s tem bi zaključil. Ja, hvala za zelo zanimivo predavanje. Zdaj pa je priložnost za razpravo, komentarje, vprašanja. Da kar izvolite. To ne poznam tako podrobno, si mogoče Igor ve kaj več? Mogoče je Mojca. Ja sem samo prejela. Lahko še, mislim, vprašanje, sem slišala, da gre za kargo. Ja, in sicer pač se na tako vse zaprave, ne? Kako se ga pač prebukila pogodbo, kako že. Ja. In pač vprašujem nekaj to reakcijo novinarja, kolektiva novinarja. Mislim, pač čisto hoda njegov komentar, če se mi tudi kak dober primer prakse, oziroma če je odraz kakšne kot spremembe stanja, oziroma zaostritve situacije v današnjih pogojih, pač čisto je bilo na mizu. Ker, mislim, koliko vem, so mi tukaj enotno stopili v obrazovnih kolegov. Ja, vsi, celotno društvo, pa kot širše, mislim, da je danes celotno dnevnik podporil, tako da se vsi bomo stopili. Kaj pa sama uprava je že komentirala? Uprava ne odstopi od odločitve. To je to.
Mislim, imeli so danes cel dan neke pogovore, pa ne je nobene spremembe. Mislim, to je njihova zadnja odločitev, njihov izgovor je, da je on podpisal to, da je v bistvu polnoletna oseba, pa univerzitetno izobražena oseba, ki ve, kar počne. Pač pozabil bi povedal o tem, da je bil v bistvu stisnen v kot, da je pač eden od nadzornega sveta, ki naj bi šel z njim noter in je ostal pred vrati. Oni bo še na to, da je podpisal prostovoljno in da ga nobeno to ni posilil in to je to. Kako pa razlogi za odpoved? Da, niso jo nobeni. Včeraj so jih eno uro na urodništvu masirali, pa nič. Ne bom, mislim, to ne vprašamo njega. Šanja, tvoji Šanja. Spomenu Šanja, da bi, recimo, kakšen te tvoji komentar na to diskrepanco med temi urbani strani so novinari gledali od prvi, ki so začeli prekarizacijo, fleksibilizacijo in se jo mogoče, čeprav seveda niso edini, ampak se mogoče saj teh recimo kognitivnih sektorjev tudi najbolj intenzivno doživeli. Mogoče še bolj, kot recimo asistenti, učitelji, kakšni drugi kulturni delavci ali pa vsaj v istih. No, v vsakem primeru so zelo intenzivno doživeli. Po drugi strani pa, okolikor proizvajajo svoje vsebine, se več ali manj strinjajo z ekonomsko, oziroma z ortodoksijo ekonomske vede. Mislim, ker moja intuicija tukaj bi bila, da je problem v formalni ali strukturni odvisnosti novinarjev od strokovne vednosti. Se pravi, da je sam proces novičarske produkcije tako organiziran, da se vse čas mudi, da so pod stresom, da nimajo časa dejansko recimo še enkrat prebrati Kapitala, ali pa recimo, da bi pač vedeli, zakaj gre. In potem kličejo ekonomiste in so odvisni od tega, kaj trenutno ekonomisti na ekonomski fakulteti mislijo. To vemo, kaj mislijo. Me zanima, če je pravilno, da se prišlo. Ja, na kratko ja. Mislim, se gre v bistvu za dva aspekta istega. Po ene strani ta dekvalifikacija, deprofesionalizacija, standardizacija dela, po drugi strani potem ta odvisnost od informacijskih subvencij, ne samo od ekonomistov, ampak tudi od PR sporočil, tega, kar zunaj producirajo. Kot je Marks rekel, da je ta notranja nesvobodna medija, organizacija medija kot podjetja, v bistvu pogoj zunanje nesvobodne, torej cenzure pred njemu. Tako bi v bistvu rekel, da gre za dva aspekta istega procesa. Potem se možem sem, da novinarji razvijajo zavedno zavest verjetno precej šibke. Mislim, mogoče zaradi tega tudi ta razlika, ki se je pokazal na slajdih med ogorčenjem nad stanjem, pa takoj fatalizmom na drugem koraku, kar se bere tako kot klasična, ko bi rekel, zatrta razredna zavest ali pa poplačena razredna zavest. Mislim, da je tu predvsem vprašanje organizacije. Stvari izgledajo precej drugače, če obstaja neka akcija, če obstaja nek razred, ki se je zmožen boriti, ali pa če ne obstaja. Jaz bi to diskrepanco bral predvsem tem. Dejansko ni nekih spostavljenih možnosti. Ta fatalizem je v veliki meri upravičen. Če bi obstajala, ko bi se enkrat organizirali, bi seveda tudi zavest se hitro spremenila od fatalizma k ciljem. Mislim, da je to ključno vprašanje. Ne toliko, da se koga izobrazi, ampak da se vzpostavi neke konkretne načine boja, ki so edine, po mojem mnenju, primerne za izobraževanje, za dvigovanje razredne zavesti. Ne, to še skupila, ne. Zelo pesimistična interpretacija vsega tega poglavja, ko sem poslušal, sicer tako bi bila, ne. Jaz sicer seveda razumem situacijo teh lokalnih novinarjev, ki morajo igrati točno v to vlogo etabliramcev, ker na vse zadnji imajo delodajalca, ne. Oni ga nimajo. Ne vem, kako ne bi se jim dobro Boga ne bi se uprli, ker ga nima. Ampak, zdaj, ta obča družbena kritičnost, kaj pa če je to mogoče
resnici tudi samo nek ventil ali pa neka kompenzacija in del te iste vloge, da še en korak naprej mogoče bi naredil. Kaj pa, če je to tlo znotraj tega konteksta, ne, pa v odnosu do verjetno zaposlenih, ideološko, strankarsko, konformno v tej trenutni situaciji. Verjetno zaposleni, verjetno na trenutno oblast gledajo na podoben način, samo oni imajo tukaj ta privilegij, da si verjetno lahko dovolijo to malo na glas izražati. Vse še ta trenutek se jim mogoče pusti, ne, da je večinsko prepričane razpoloženje tako. In kaj, ne, to je pa grozna misel, ne, da se tudi v tem pogledu prekarni novinari v bistvu prilagajajo obče veljavni in sprejeti ideologiji, ki je pač opozicijska. Torej, bi bil zelo vesel, če bi bila, ne, ampak mislim, da ni. Ne. Da ni. Mislim, spontane ideologije na hitro, hitro naletimo ne, in se mi zdi, da precej narašča ne, v zadnjem času. Ne, neoliberalno pogledanje, da je razredni boj ni med delavcem in kapitalistom, ampak ne, med delavci in kapitalisti na eni strani in državo na drugi strani. Ne, tako da vseeno ni zanemarljivo. Seveda bi se strinjal, da gre tudi ta odnos zelo močne osebne odvisnosti ne, za starejšimi kolegi, ne, zelo asimetrični odnos, seveda ne daje daj zelo malo svobode na tistem na drugem koncu, ampak ne bi rekel, da gre v tem za konformnost, vsaj za potencial za spremembe, ne, čeprav seveda na tej abstraktni ravni je to lahko in neka kompenzacija ali kaj drugega. Pa, kaj sploh kakšno tih respondentov rekel, kaj kritičnega do svojega predajalca? Ja. To se nezadokritičnost se stopnjuje v bistvu gorne. Znotraj uredništva v glavnem so njihovi pogledi zelo pozitivni. Ne? Da v bistvu znotraj RTV-ja se oblikujejo te celice. Ne? Uredništva z zelo visoko solidarnostjo navznotraj, ne seveda so pa, potem ko pa gre više do vodstva, ne seveda tudi kako je vodstvo ravnalo ne, pri zaščiti oziroma ne zaščiti, seveda, prekernih delavcev, ne, te hlapčevski drži do oblasti, zelo kritični in tudi znotraj uredništva, recimo ena respondentka, večinoma so to bili zelo mladi ljudje, ne, ki še niso v resnici izkusili, kaj prekernost pomeni. Ne, ena je pa bila recimo na porodniški, odšla neko prišla nazaj, padla v tej neformalni hierarhiji, zelo nizko, ne, ta je bila tudi do tega, ne, do te situacije znotraj zelo kritična. Ne. Drugi pa, mislim, da tudi zaradi tega, ker še niso v resnici izkusili, kaj ta prekarnost pomeni, oziroma niso še v resnici izkusili vseh teh negativnih aspektov. Ne. Mar se komu od njih to deloma ustreza, ne, ta fleksibilnost, prilagodljivost v tej fazi. Ne, in te slabe strani tega se kažejo potem, ne, če kdo zboli, ne, če gre na porodniško, ne, potem se dejansko izkaže. Tako da, ja, ampak znotraj uredništva je pa velja zelo močna solidarnost. Ne, in si ti odnosi se v glavnem urejajo, ne, znotraj tega. Da, najbližji urednik, ima tako začitniško, četovsko. Ja. V bistvu povsem in glede vsebine, ne, so tam starejši kolegi, ne, torej ne zgolj urednik in tudi glede ne, tem menedžerske funkcije, pogajanja, potem naprej ne, z višjimi nivoji, ne, ker se dejansko odločitve sprejemajo, gre prek, ne, prek urednikov, ne, prek te neformalne hierarhije. Se tudi višji nivoji te pošiljajo na te urednike, ne, na te hibride. To, kar govoriš, mislim, paralele so očitne, se mi zdi, z univerzo, s to pravzaprav neko hierarhično strukturo, kjer imaš, če bi zamenil določen pojem o tem, kar si govoril, recimo uredništvo s katedrami, vodstvo ostaje vodstvo in tako naprej, in bolj menedžersko, si rekel,
menedžeri, ne. Skratka, ta korporativna logika, ki, kot praviš, to bolj odira na komercialne medije, kakor trenutno, kar sta še na radio javne, skratka, celotna ta struktura se podvaja, imamo mlajše, ki so prekernih razmeri, imamo te novo, tiste, ki prihajajo na novo, ki drugačni kot prekernih razmeri, se jim zdi, sploh ne pridejo do drugačnih oblik, kakor so prekerne. In moje vprašanje je, če obstajajo take paralele in če so te mediji toliko prej podlegli lastninjenju in privatizaciji, kar dejansko deloma univerza in visoko šolstvo pač podlega zdaj, če lahko v tem vidimo, kako, v kjer smer se bo razvijalo, ne, skratka, kar neko ukazalo. A je to to, kamor gremo z univerzo? Ne, ne gremo, ker smo to preprečili. Ja, mislim, seveda, ne, bi lahko skoraj paralelno, ne, besede zamenja, pa bi nihče ne bi opazil, da ni govora o univerzi. Ne. Mogoče so razlika v univerzi, da je še bolj hierarhična, ne, da so statusi še bolj utrjeni. Ne, ne gre zgolj za neko neformalno, ampak hkrati za to neformalno hierarhijo tudi, ne, za nazive, ne, za to formalno hierarhijo, ne, seveda gre v obeh primerih, ne, ne za direktno privatizacijo, ne, ampak tako kot je Thatcherjeva naredila z univerzami, ne, ni mogla jih privatizirati, ampak je pa lahko uvedla neke prakse, ki zrcalijo, ne, privatni sektor, konkurenca, ne, potem različne univerze, fakultete tekmujejo za sredstva, dobivajo neke točke, ne, in to se seveda na univerzi v te oblike, ne, tudi pri nas obstaja močne tendence, da se seveda že poteka, ne, od točkovanja študentov, točkovanja pedagogov, raziskovalcev, ne, in potem konkurenca med tistim, nekdo bo zdaj pa nabral več cikri s točk. In v tem aspektu je verjetno na univerzi, ne, smo še dalje. Ne, že obstajajo te oblike, ne, točkovanja, nek simulaker trga, ne, točkovanja konkurence za finance in tako dalje. Ne, ja, se tukaj se mi zdi to, pravko to počkovanje, recimo v mediji imamo rejtinge, na katere so mogli mediji pristati po povedbi komercialnih medijev, recimo se je kljub zahtevom centra ali zavoda, ki se imenuje za radio difuzijo, recimo glede oglaševanja, se je zaradi rejtingov to začel blazno spreminjati. Ne, in v tem primeru, tako kot si omenil, te tečarske načine, ne, v smislu, jasno, javna univerza se bo odrezala na način, da se bo postavila v drug kontekst, v kontekst nekih privatnih univerz, kjer se bo toliko stabila, da bo dejansko izrasti nek privatnih. Zato se mi zdi, da tle ta... Čeprav tu na radiju, mislim, da nihče ni niti vedel, kakšni so ratingi oddaj, če se ne motim. Ne, da zgleda, da le niso toliko relevantni, so še vseeno dominantni neki drugi kriteriji, ne, ti profesionalni kriteriji, kako mora biti oddaja narejena, ne, seveda za razliko od komercialnih radijev, ne, je rating alfa in omega, ne, teda tu še ni prišlo, ne, univerza pa že isto popolnoma funkcionira po tem principu točkovanja, ne, in konkurence za sredstva. Ne, teda se mi zdi, da vsaj v tej situaciji, ne, ki smo mi dopozovali, ne, še dominira tisti prejšnji princip. Na nek način, ne, govornik ima bolj proste roke, te presoje so bolj arbitrarne, neko na univerzi so pa ti mekanizmi že zelo doterani, naravno so tudi tako doterani in je na univerzi urednik praviloma veliko nekaj prijazen do teh podrejenih, kot pa naravno. Imamo eno strožje urednike, če predstojnik je manj prijazen, to je najbližji urednik. Če ta je manj prijazno, predvinoma kot pa najdjelma. Meni bi to zanimalo, da bilo je rečeno, da neke vrste fatalizem je prisoten, ki pač ima tudi neko čist materialno zaslombo, koliko pač te delavci niso organizirani, pa me zanima, če se glede te organiziranosti pojavljajo kakšni znaki, da se bo to spremenilo na bolje.
Torej, nekaj so se poskušali organizirati, ne, ti prekerci, ampak mislim, da zaenkrat še ni imelo kakih učinkov. Tako da, mislim, sam čutil potrebo, ne videl, da sindikat ne dela, ampak zaenkrat še nekaj učinkovite oblike, ne, se ni pojavila. Mislim, sekcija je pri tej koordinaciji delavcev na RTV sekcija pogodbenih novinarjev in drugih sodelavcev, ampak je odrezana od večine teh prekernih novičarskih delavcev. Zato, ker recimo noben od intervjuvalcev ni član sindikata, niti ni v povezavi s to sekcijo. Pač ta sekcija deluje, ne vem, za krog tistih ljudi, ki so v njej prav razširjene. So bile pa te neformalne povezave, ampak so šli potem do urednikov, torej kot sindikalistov, če veš, kaj se dogaja, ko so ustavili podaljševanje pogodb in podobno, ne, takrat spomnim, če veš, da je to vlada odredila, čeprav je bila to solo akcija skonta, s pomočjo te nevednosti vlade bi skonta rekel, ali pa nekega poskusa vlade, so potem vodstvo RTV čisto strezali, da lahko ustavijo pogodbe, nekateri so ustali takrat brez dela, na radio in televiziji, do zdaj so že nekateri izborili in so dobili potem službo za nedoločen čas, nekateri novinari, nekateri niso šli pač v te tožbe. Ampak takrat so šli, recimo so se pogrupirali po telih v Diru pa na Valu, oziroma predvsem na Diru, pogrupirali šli do odgovornega urednika informativnega programa, ki je rekel, da je popolnoma razume, sami tudi pravi zelo razumovajoč, ampak da je to izven njegovih pristojnosti dosega, da se on sicer z vodstvom pogovarja, ampak da kaj več kot to pa ne more narediti. Da, če pa kdo umre, ali pa če gre kdo v pokoj, ali pa kdo na porodniško, pa se mogoče tako izgubiti. Dost podoben res, kot na univerzi. Kaj pa tehniki, pa kamermani, pa monteri, pa to tehnično sedje, oni manj, če se nekaj pa ne to, mislim, da so zaposleni. To pa ne vem, kak točna situacija z njimi, koliko je tam prekernega dela, kot še redno, to pa res ne poznam. Zmontre koordinacije sindikatov na ETV so manj, ampak niso pa vsi zaposleni, mislim, zelo je podobno, kot pa ne vem. Ampak zelo slabo kaznijo. Tako da oni, da so recimo na BOPTV montažeri snemali, zato spolj zdaj, ki se je pojavil Planet TV in se je čez noč nekoliko povečal honorar, zato da ne bi šli pač na Planet, so ti na BOPTV-ju bolj nezadovoljni v slabšem pogoju. Kateri so pa zaposleni? Predvsem starejši tesi delavci, oziroma starejši snemalci. Pri mlajših je pa dejansko podobna slika. Tako kar vem, ne poznam pa zelo natančno. Še kakšno vprašanje mogoče? V sprotnem primeru bom še enkrat povabil, da si kakšen izvod borca zagotovite. Če se še kdo ni napisal na mailing listu, ne to stori. Sicer pa še enkrat se zahvaljujem Sašu za predavanje in se vidimo sem četrtek.